Drugo vprašanje. Zanima me osvetlitev težav z moško erekcijo skozi AIQ metodo. Pri možu gre za nezmožnost vzdrževanja erekcije med spolnim odnosom. Zdravstveno je vse dobro, pod večjim pritiskom ni, privlačnost med nama je. Pravi, da ni normalno, da mu med spolnim odnosom ima konstantno močno erekcijo. Mene pa skrbi, ali je res tako, saj se s tem soočam prvič. Ali je stanje, da je erekcija nedosledna, se pravi penis med spolnim odnosom velikokrat nabrekne in uplahne nedokončno, ampak pride v precej mlohavo stanje, normalna za zdravega moškega v poznih 30 letih. In kaj storiti? Tako stanje, se pravi moška erekcija, v tem kontekstu definira, kakšna je kvaliteta medsebojnih odnosov med moškim in žensko, oziroma v tem primeru bolj specifično gledamo, kako bosta oba, tako moški kot ženska, reagirala na večjo sprostitev, ki jo prinese bolj kvaliteten, bolj poln in bolj odločen z tega vidika spolni odnos, ki seveda zaradi tega, ker je erekcija močnejša in bolj kvalitetna, pride tudi do večje sprostitve energije pri spolnem odnosu in zaradi te sprostitve energije oziroma sprostitve pritiska, še posebej po orgazmu enega in drugega, pridemo v stanje sproščenosti in zadovoljenosti oziroma zadovoljstva in zadovoljitve. Problem pri zadovoljstvu ali zadovoljitvi pa je, da za sabo da sproži močno in relativno hitro znižanje napetosti v telesu. Se pravi, telo se sprosti, se pravi, površina telesa se sprosti kot taka in sproščanje telesa za sabo potegne problem, če ima oseba v notranjosti telesa potlačene občutke, spomine, čustva, odzive, ki jih z kronično mišično zakrčenostjo drži stran od zavesti in s tem stran od površine telesa, ter na ta način te nezaželjene, moteče, neugodne, neprijetne občutke drži potlačene v notranjosti telesa. In zdaj, bolj ko je spolni odnos pravilen oziroma bolj ko je spolni odnos ljubeč in omogoča višjo povezanost dveh oseb v višjo medsebojno povezanost, bolj v bistvu zahteva sproščeno telo, bolj v bistvu zahteva sproščeno, zmanjšano notranjo napetost in v bistvu sploh na začetku spolnega odnosa parasimpatično stanje, ker v parasimpatičnem stanju imamo v bistvu tenko kožo, skozi tenko kožo, mehko kožo, sproščeno telo občutimo zadovoljstvo, hrepenenje, poželenje nasprotne, se pravi partnerja, in seveda pri tem pride potem do postopnega dviganja vzburjenosti. Vzburjenost seveda je povezana z dvigom notranjega pritiska v trebušni votlini, ki se postopoma dviguje in se prenaša iz moškega v žensko in iz ženske v moškega, dokler ta pritisk ne naraste do zgornje meje, ki jo čustvena zrelost enega in drugega omogoča, kjer se potem skozi hitro sprostitev spremeni v orgazem in skozi hitro sprostitev in orgazem v bistvu se spremeni v energijo, ki povezuje dve somi in jih združi v eno, hkrati pa v bistvu še dodatno sprosti notranjost telesa in oba postavi v močno parasimpatično stanje oziroma v močno stanje zadovoljenosti in zadovoljitve in zadovoljenosti, ki pa vodi v nizko mišično napetost in takrat se pokaže v bistvu, kakšno je naše notranje stanje v resnici. In takrat se v bistvu te notranje stvari, esence, ki jih imamo, če jih imamo, izrazijo. In zdaj, če je takih potlačenih ali popačenih notranjih občutkov v trebušni votlini, tako moškega kot ženske, veliko in čustvena zrelost ni primerna ali pa ni primerno visoka, da bi lahko se soočili s temi negativnimi posledicami sicer
pozitivnih občutkov, pozitivnih dejanj, kot je recimo spolen odnos, potem se nam upira ali ne želimo na podzavestni ravni ali pa podzavest nam ne dovoli, nas vodi v načine in vpliva na naše telo in na naša dejanja med spolnim odnosom, ki onemogočajo in ne dovoljujejo popolne sprostitve ali pa dovolj velike sprostitve, ki bi sprostila mišične napetosti in bi do naše zavesti ali pa na površino našega telesa pripeljala čustva ali občutke, ki jih prikrivamo, skrivamo in potlačimo, vede ali ne vede. Ker v takem primeru, sploh ko je spolni odnos zaključen in oba uživata v umirjenem, sproščenem sobivanju enega ob drugem, se skozi tenko kožo, ki je posledica takega kvalitetnega spolnega odnosa, izmenjujejo informacije iz notranjosti enega in drugega telesa in seveda takrat, če imamo skrivnosti, če imamo to, kar je Jung določil kot sence, nedorečene stvari in ki se jih tudi seveda popolnoma ne vede, smo sramovali ali smo jih morali potlačiti v preteklosti, nam ne ustreza takšna popolna sprostitev in seveda je potrebno potem manipulirati in vplivati na spolni odnos na zavestni in na podzavestni ravni, da ni dovolj dober. In taka spreminjajoča se erekcija, ki jo imamo tukaj v tem primeru, seveda onemogoča, da bi odnos bil takšen, kot je zavestno stanje, kot je bilo napisano, da je zdravstveno vse v redu, da ni pod večjim pritiskom, sprav zunanjim, in da imata medsebojno privlačnost. Na telesno podzavestni ravni je pa očitno stanje drugačno in je pri enem ali drugem, običajno pa pri obeh, potreba po kronični zakrčenosti telesa, s katero omogočamo kronično potlačitev občutkov, čustev in odnosov, takšna, da ni priporočljivo imeti kvaliteten spolni odnos, ki bi pretirano sprostil za podzavestne standarde eno in drugo telo, ker bi v tem primeru prišli na plano občutki, čustva in vedenja, ki jih ne želimo deliti z drugimi oziroma smatramo, da če bo druga oseba to začutila, da bo to odvrnilo jo od nas. In v takem primeru dobimo takšno nedokončno, nekvalitetno erekcijo. Seveda, pri moškem še posebej je tudi problem v tem, da ima pritisk, energijo, ki mu omogoča imeti erekcijo v notranjosti trebušne votline, sam penis kot instrument erekcije pa na zunanji, na površini membrane in ima med trebušno votlino, ki je vir potencialne energije za erekcijo in samim penisom vmes membrano, ki jo, če ni dovolj sproščena in prepustna, mu omejuje in otežuje, da bi potencialno energijo iz notranjosti trebušne votline, ki se dviguje med spolnim odnosom oziroma že pred njim, prenesel uspešno v penis in skozi penis potem v žensko. In če ima kronično in močno zakrčen spodnji del trebuha, stegenske mišice, notranje stegenske mišice in deloma tudi mišice medeničnega dna, je jasno, da je v tem neuspešen ali manj uspešen. Zdaj tukaj treba pogledati tudi o tem, ali ima z erekcijo težave tudi pri recimo samozadovoljevanju, ker ni nujno oziroma pogosto je tam drugače, zaradi tega, ker ni strahu, da bi svojo kvalitetno erekcijo pretirano ali pa za podzavestne normative preveč zadovoljil partnerko in seveda takrat potem tudi podzavest od partnerke vpliva na njegovo telo in mu onemogoča ali pa odsvetuje na tak način, če gledamo, da bi erekcija bila v redu in v takih primerih je pogosto, da recimo pri samozadovoljevanju doseže erekcijo, ki je konstantna, pri spolnem odnosu pa ne. Še posebej, ko je recimo, če je bolj utrujen ali pa bolj pod stresom, ker se pa potem zaradi tega nezaupanja v lastno telo oziroma v tem primeru v
v njegovo erekcijo, je tak spolni odnos vedno bolj stresen in v bistvu, čeprav moški ni pod nekim posebnim pritiskom drugače, se zaradi negativnih izkušenj iz preteklosti gre pod večji pritisk že zaradi tega, ker ga gre v spolni odnos in ta višji pritisk v bistvu še poveča napetost v trebušni steni in še omeji prenos energije iz notranjosti trebuha v penis in s tem v bistvu onemogoča ali otežuje kvalitetno, konstantno erekcijo. Ampak glavni problem je pa v bistvu, ali pa glavni vzrok je v takih situacijah običajno to, da zaradi neprimerne čustvene zrelosti oziroma strahu pred sproščenostjo ali alergičnosti na sproščanje osebi ne na podzavestno telesni ravni se bojita in ne želita kvalitetne, polne sprostitve, ki jo spolni odnos omogoča in se v bistvu na tak način ohranjate v stanju anhedonije, se pravi nezmožnosti biti zadovoljen in biti zadovoljen kot tak. In skozi učenje AIKU metode je mogoče postopoma zmanjšati kronično zakrčenost, še posebej v tem primeru v sprednjem delu telesa, se pravi počasi zmanjševati jakost rdeče luči, ker tudi sama rdeča luč oziroma refleks rdeče luči, kronična zakrčenost mišic rdeče luči onemogoča, da bi v bistvu moški do konca opravil gib naprej, se pravi, ko napne mišice zadnjega dela telesa, zadnjice in porine proti in v žensko, hkrati pa zaradi strahu, ki ga ima kronično razvitega zaradi različnih dogodkov ali pa ne odpora same ženske na telesno podzavestni ravni, ki ne želi do konca sprostiti telo skozi spolni odnos, ter pogosto je tukaj zraven še tudi nezaupanje v moške kot take, da se ne želi in ne upa do konca sprostiti in prepustiti, ker moškemu ne zaupa na tem podzavestno telesnem nivoju, čeprav zavestno mu lahko zaupa. Pride do tega, da je sunek moškega nedokončan oziroma zavrt ali zadržan skozi to, da ne sprosti sprednji del telesa, sploh na področju spodnjega dela trebuha ali medenice, in je potem tudi ta pretok energije, ki se skozi krčenje ritnih in hrbtnih in zadnjih stegenskih mišic ustvarja v trebušni votlini in potem potuje skozi penis v žensko in potem od ženske se vrača nazaj v moškega in pride do tega zibanja, nihanja energije, nedokončan, nedoločen in prekinjen in seveda pride do nekvalitetnega spolnega odnosa. Tako da to vsekakor je danes vedno bolj običajno, nikakor pa ni normalno in storiti se da pa, tako kot sem že omenil, da se izboljša sposobnost ukvarjanja z močnejšimi čustvi, ki seveda avtomatsko pridejo s tem, ko imamo z nekom bolj globok, bolj kvaliteten odnos. Nažalost je pa tako, da se pri dvigovanju globine odnosa z drugo osebo najprej na površino pridejo negativne stvari, ki so bile prej prikrite in običajno se zaradi neznanja, nerazumevanja teh procesov par teh občutkov na eni ali na drugi strani ustraši in potem rajše obdržijo nekvalitetne medsebojne odnose ali pa preusmerijo del energije iz partnerskega odnosa na druga področja, ali na posel, ali na otroka, ali na šport, ali na socialno mrežo, nekam drugam, zato da preprečijo in onemogočijo sprostitev, ki bi naredila dovolj tenko kožo, da bi v bistvu prišli v stik z notranjostjo partnerja in on z našo notranjostjo.